Sprejeti je bilo potrebno izziv in tvegati. Zadržati dih, se podrediti naravi, občutkom in poteku dogodkov. Uživati trenutke sreče, pričakovati nepričakovano in obvladovati osredotočenost. Igrati se s čustvi in se s svojim bitom povezati z brezčasnim relijem. Stanje pred dirko je podobno s nastopom na tako velikih tekmovanjih. Skratka, veliko dela je za nami, še več pred nami. Seveda, različne informacije. Na tej dirki je še posebej pomembno, kakšno je stanje na progi, tako da velika negotovost, tako rečem, kar se tiče gum. Rally Monte Carlo je postal brezčasen in legendaren, ker na svojem obrazu izžareva bistvo relija. Je raznovrsten in na neštetih zavojih skriva pasti, ki dirkača silijo k sprejemanju kompromisov. Dirkač se na štartu zaveda, da je tu nemogoče ves čas imeti prave gume in pravilno nastavljen avtomobil. Na reliju spremenljivk se je potrebno prilagajati, biti strpen in se na progi izkazati svojim naravnim talentom ter izkušnjami. Atletje nastane drugega, kot pač se sprijaznim sem, da je kompromis potreben. Odvisno tudi od posameznika, koliko želi tudi riskirati, se pravi, pridobivati mogoče na neki hitrosti, na nekaterih delih. 15 hitrostnih preizkušenj v skupni dolžini 405 km je pričakalo posadke, ki so nastopile na najdaljšem klasičnem reliju sezone 2010. Vse od francoskega Valonsa do zaledja Monaka, kjer leži znameniti prelaz Col de Turini, so se razprostirali zavoji, na katerih se je pisala zgodba udeležencev relija. Na eni strani profesionalna moštva in na drugi privatne posadke, ki izzivajo najbolj legendaren reli. V Monte Carlo jih pripelje strast, želja po dokazovanju in preizkusu svojih sposobnosti. Ko se na poledenelo cesto zapeljeta z gumami za suho progo, si profesionalni in amaterski dirkač delita enake občutke, razmišljanja in strahove. Ne glede na kakovost, izkušnje in ugled se morata oba spopasti s svojo psiho, sprejeti kompromise in se podrediti športu. Monaški reli je vse od prvega kilometra minil v znamenju prevlade svetovnega podprvaka Mikke Hirvonena, ki se je predstavil z novo Ford Fiesta Super 2000. Hirvonen je že na prvi hitrostni preizkušnji postavil najboljši čas in po prvem dnevu vodil pred Chris Meekom in prvim voznikom Škodinega moštva Juhom Hanjem. Smolo sta imela lanski zmagovalec Sebastian Ogier in Stefan Sarazen, ki sta oba prebila gumo, zaostala in pobudo prepustila Hirvonenu. Startno številko 23 sta se na progo, slabe pol ure za aktualnim prvakom serije IRC Chrisom Meekom, podala Andrej Jereb in Miran Kacin. Izkušena slovenska reli posadka je v Monte Carlo nastopala tretjič. Si najbolj želela videti ciljno rampo na koncu 1600 km dolge poti, a sanjala o uvrstitvi v prvo 15-jerico. Ja, moram reči, da sem mogoče malo poceno, no, ali pa preveč pričakoval. Enoletna pauza je očitno za tako težko dirko, kot je ta prevelika. In to se je pač opazilo. Z Miranom se niso pač mogla ujeti ritma. In štart je bilo težko. No. Ampak v drugem krogu, spravi tretji, četrti, brzin sva počela v boljšem ritmu, tudi precej izboljšala čas. Jereb je na lastni koži občutil razliko med profesionalnim in privatnim voznikom relija. Če vodilni dirkači na leto prevozijo tisoče kilometrov, je sam v dirkalniku sedel prvič po letu dni. Na prvih dveh hitrostnih preizkušnjah je iskal pravi ritem, nato začel dosegati pričakovane čase, toda poškodovana guma ga je potisnila na rob 20-jerice.
Reli je garaški šport, poln odrekanja, tragedij in nenadnih preobratov. Osebnosti dirkačev in privržencev relija so si podobne. To je ekskluzivna sredina, ki svoj bit pokaže le tistemu, ki se ji je pripravljen povsem podrediti. Bencinski navdušenci lahko servisni coni z dirkači sočustvujejo, se veselijo zmag ali z njimi delijo občutke po porazih. Da pridejo do teh spoznanj, morajo več ur čakati v neprijetnih pogojih in nato v nekaj sekundah doživeti tisti vrhunec, ki se mu reče bistvo relija. Desni 5 minus led, bom. Če je imel Jereb v prvih kilometrih še težave z iskanjem ritma, mu je šlo kasneje veliko bolje. Drugi dan relija je napredoval na 13. mesto, dosegal konstantne čase in se pred znamenito nočjo dolgih nožev v zaledju Monte Carla celo prebil na rob deseterice. Na monaškem reliju odloča osredotočenost na vsako podrobnost. Izbira gum, napotki oglednikov proge in predvidevanje informacij, ki jih dirkač s sovoznikom vidi neposredno na hitrostnih preizkušnjah, so v odločilnih trenutkih relija ključni. Naporna dirka, psihološka utrujenost in teža prireditve dirkača izmozgajo. Dve hitrostni preizkušnji pred ciljem, malo pred polnočjo, po več tisoč odpeljanih kilometrih je Jereb zasedal 11. mesto. Upam, da bom zdržal, da bom lahko zbran, ker moram reči, da pogrešam pač to koncentracijo, to sem pač toliko bolj previden. Levi 4 plus plus. Na zloglasnem Col de Turinije je Jereb držal do konca in z desetim mestom dosegel najboljšo slovensko uvrstitev na reliju Monte Carlo. Svaka čast. Torej, lepo sem odpeljala. Prezadovoljen sem res. Na polni gledaj se veselil, kakšno zmage, tako kot tega rezultata, tako kot današnjega. Čeprav sem pač neizmerno utrujen, mislim, sem gor v zadnje tome moči. Tudi avto je na koncu. Zadnja etapa je bila bolj stresna, skoraj kot zadnji brzinec, ker je že menjalnik na koncu, kar dan. Skratka, res, zelo težka dirka, najdaljša v moji karjeri in zato sem pač toliko bolj vesel. Medtem, ko se je Jereb veselil desetega mesta, je v skupni razvrstitvi vodstvo ubranil Mikko Hirvonen. Finski profesionalec, tovarniški dirkač Forda, je v kneževini zmagal prvič in dosegel eno prestižnejših zmag svoje bogate kariere. Reli Monte Carlo je svoj vrsten magnet. Ko dirkač zaključi enega najdaljših relijev, se konča dvoboj z njegovo psiho, občutki in predanostjo do enega najbolj kompleksnih športov. Predanost, emocije in ambicije so potrebne za izpeljavo projekta, ki je v svetu razvitega relija morda zgolj kaplja v morje, za privatnega dirkača pa izziv, ki se mu je pripravljen povsem podrediti. Reli je obsedenost, ruleta prav tako. Kdor sprejme tveganje, lahko uspe in na lastni koži občuti srž življenjske energije in prvinskega izziva avtomobilističnega športa.